Swarovski in Versace ne bi rešile staromestno jedro ob Ptuju. Torej, jaz zagotovo trdim, gledajte, tako kot imajo Italijani Firence, nekje imajo Monako, Ptuj zagotovo sodi med največje kulturne bisere, ki je pomemben za Slovence kot za narod. In v tako staro mestno jedro, v taki kulturni biser, zagotovo sodijo presežke. In jaz sem prepričan, da bomo z projektom Evropske prestolnice kulture premaknili to miselnost znotraj slovenskega in evropskega prostora in da bo jutri, ne, priložnost, da bodo jutri priložnost videli tudi te velike blagovne znamke, ki jih v našem mestu v tem trenutku še ni.